Električni avtomobili so prihodnost, vsaj tako pravijo že vsa ta leta, ampak imajo še nekaj težav, ker so predragi, redko kateri izmed njih zmore brez umestnega polnjenja prevoziti vsaj 100 km. Skoraj vsi po vrsti se peljejo tako zelo slabo, da jih pravi navdušenci nad vožnjo niti ne pogledamo, pa še dolgočasni so za znoret. Sam pa hočem, da se zadnji krik razvoja v avtomobilizmu vidi že nadaleč. In očitno menijo tako tudi pri BMW-ju. Tole je najmanjši BMW v ponudbi in njihov edini električni avtomobil, ki je namenjen širši množici. Imajo še športnega i8, ampak tisto je eksotika. i3 se mu reče in že s črkovanjem vam želijo povedati, da je to drugačne sorte BMW. Potem pa tudi z obliko. Samo pogledajte ga, kakšen je, kot bi padel iz Marsa. Lahko vam je všeč ali pa ne, ampak dejstvo ostaja, da je poseben in to mi je všeč. Pa najbolj posebne stvari sploh omenil še nisem. Material, iz katerega je izdelan, so karbonska vlakna oziroma posebna plastika ojačana s karbonskimi vlakni. Zaradi tega je zelo lahek, predvsem pa zelo čvrst. Celo tako, da ne potrebuje bez stebrička in je potem lažje zlesti semle na zadnjo klop. So pa malce hecna ali pa nerodna tale vrata, ker je najprej treba odpreti sprednja, lahko potem šele zadnja. No, zelo poseben pa je i3 znotraj. Mi je bil takoj všeč, kar se zelo redko zgodi. Elektromotor se vključi kar s tem stikalom. Tukaj tale volan se mi zdi sicer malce hecen, ves čas mislim, da je obrnjen ravno narobe, ampak je prijetno majhen in tudi lepo sede v roke. Potem pred mano so dva ogromna zaslona, ki mi postrežeta z vsemi informacijami. Zelo poseben je tudi tale les evkaliptusa, zaradi katerega notranjost deluje drugačno. Tule pred mano je meter prostora, kot verjetno lahko vidite, ker ste tako zelo daleč. Pa všeč mi je tudi ta reciklirana šperplata, karkoli je to že po slovensko. Ali pa ta prestavna ročica, zelo kul. Predvsem pa je, kot vedno, vse skupaj zelo kakovostno izdelano. Pravijo, da je to prvi premijski električni avtomobil, ampak so verjetno pozabili na Teslo S. Prvi občutek, ki ga dobiš, takoj ko speljaš, je enak vsem električarjem. Vse je pač tiho in po svoje hecno, navore je ogromno. Malce sem sicer podvomil, da se bodo te gume, ki so le malo širše od tistih na mojem kolesu, dobro držale, ampak se avto zelo lepo pelje. Ker so baterije nameščene od dno, je težišče nizko in dejansko je tudi teža avtomobila zelo majhna, 1200 kg ima in se zato zelo dobro pelje. Tak, skoraj tipičen BMW občutek me je preplavil, kar je zelo dobro in čeprav s tem avtomobilom ne boste risali krofov, kljub zadnjemu pogonu, je tole lahko zelo zanimiv avtomobil. Po mestu se mi je i3 zdel zelo okreten, edina stvar, na katero se je res treba navaditi, so pa zavore oziroma regeneracija energije. Skoraj nikoli nisem pritisnil na stopalko za zavoro, ker takoj, ko spustiš plin oziroma stopalko za elektriko, začne motor sam tako močno zavirati in tudi ustavi avtomobil, da pred kakšnim semaforjem ali pa prehodom za pešce samo spustiš tisto stopalko in se avto sam ustavi. Sem mislil, da me bo to bolj motilo, pa me dejansko niti ne. Mi je celo všeč. Grem pa zdaj ven iz mesta, da vidim, kako se bo avto obnašal potem na bolj odprtih cestah. Zelo dober je. Preglednost je super, ker so stekla velika in nizka, sploh zadaj. Prostora za potnike pa je tudi ogromno, ne samo spredaj, ampak tudi na zadnjih sedežih. Samo prtljažnik je pač malo manjši zaradi baterij, oziroma oba prtljažnika, še tamle spredaj je takšen mini, ki je namenjen kablu in ostalim nujnim potrebščinam. Še vedno pa komaj verjamem, da teh 125 kW oziroma 170 konjev lahko tako zelo sune. Od 0 do 100 i3 potrebuje 7,2 sekunde, ampak od 40 do 80 to pridobivanje hitrosti je neverjetno. No, če ne verjamete, da je res tako dobro, imam en test. Tole je M4. Na uro, prejem se je odpeljal naprej. 80. Pa ima 3 sekunde boljši pospešek kot 0 do 100, v teoriji vse.
BMW pravi, da lahko brez vmesnega polnjenja z i3 prevozim okrog 160 km, ampak samo če vozim zelo previdno in v načinu Eco Pro Plus, ki mi ugasne klimatsko napravo in ne dovoli, da se vozim več kot 90 km/h. Sam se v bistvu ves čas vozim v načinu komfort, ki je pač prvi, ko vžgem avtomobil, in tudi pazim ne posebej, ker najbrž tudi večina lastnikov ne bo, pa mi po 40 prevoženih kilometrih še vedno ostaja 75 km dosega. Se pravi, krepko več kot 100, dovolj dobro. Potem pa 5 do 6 ur na vtičnici, pa grem lahko naprej. Dokaj dobro bi pa sam sigurno doplačal 5000 za podaljševalnik dosega, kot mu pravijo, za majhen dvovaljni 650 kubični motor, generator dejansko in za 9-litrski rezervoar za gorivo, ki potem doseg raztegne na skupaj 300 km. Potem pa pač spet dotočim gorivo in grem lahko naprej. Tako vsaj za dopust ne potrebujete še enega avtomobila oziroma se ni treba na Cres voziti 3 dni. 35 000 evrov za takšnega malčka seveda ni malo denarja in to je cena za takšno različico brez podaljševalnika dosega in brez upoštevanja subvencije, kar pomeni, da točno takšnega lahko dobite že za okrog 30 000. Meni je dejansko zelo všeč, ker je inovativen in privlačen, seveda pa ne boste zapravili toliko denarja samo zato, da boste varčevali z gorivom. Je pa zelo fin avto, ampak zdaj rabim pa nekaj glasnejšega. Pa ni več i3, ampak M3 oziroma M4 in ena razlika v črki, no pa številki naredi veliko razliko. Verjetno ste se privrženci črke M na BMW-jih kar zgrozili, ko ste ugotovili, da je ta avtomobil prisilno polnjen in ima samo 6 valjev, če jih je imel pa že prejšnji 8 in da se ne vrti preko 8000 vrtljajev in da nima dosti več konjev kot prejšnja različica in da se nadere tako brutalno in je avtomobil samo 80 kg lažji od prejšnjega. No, lahko se pomirite, ker tale zadeva leti tako dobro, da vam bo potrgalo vse plombe iz zob, če imate slabega zobarja. BMW je selitev na turbomotorje začel že pred leti, no sedaj pa je temu trendu podlegel tudi vozniško najbolj zanimiv avtomobil M3 oziroma M4, ki ima samo en par vrat manj in je dejansko še malce bolj športno usločen. Oba sta izgubila 2 valja, tule spodaj je v bistvu samo še 6-valjni motor in pridobila sta turbino. Razlike v moči jih skoraj da ni. Novi M4 ima samo nekaj konjev več, ima pa bistveno več navora. 550 Nm pri vsega 1850 vrtljajih. To pomeni, da do stotice potrebuje 4,1 sekunde oziroma da vaše telo pritisne ob sedež vsakič, ko boste samo malce bolj kot pa le ekstremno nežno pritisnili stopalko za plin. A ja, in 25% je bolj čist. Ker to vem, da vas je zanimalo. V bistvu je tako, zvok 8-valjnika pogrešam, ampak se tudi ta prav fino dere, tak jezen je. Jezen. Ko se peljem počasi po mestu, kar čaka, da eksplodira in kaj čem drugega, kot da mu to dovoli. Potem je pa tu menjalnik, ki je v bistvu enak kot v M5, dvosklopčni s 7 prestavami in prestave menja hitreje, kot se menjajo naši ministri. V osnovi je sicer menjalnik ročni in je tega treba doplačati, ampak v bistvu kljub temu, da imam ponavadi raje ročne menjalnike, ne vidim smisla, zakaj bi ga v tem primeru imel. Ta deluje perfektno. V načinu Sport Plus ostane lepo v prestavi in če želite, je M4 še vedno lahko prava drift mašina, samo ne na teh cestah. Sicer pa zna precizno obvladovati ovinke, ker je to od nekdaj njegova domena. V bistvu je pravi huligan. Se moram kar malo umiriti, ker dejansko se sploh ne zaveš, kako hitro se pelješ, dokler ne pogledaš na merilnik hitrosti ali pa koga ujameš in se ti zdi, da stoji na mestu. No, če prestavim v drive, pa je tole čisto spodoben avtomobil. Ne bom rekel, da je udoben, vsekakor pa ni pretrd, da z njim ne bi mogli izhajati vsak dan. Volan je sicer precej težak, ampak tudi ta ni preveč naporen in dejansko je tole lahko avtomobil za vsak dan. No, če pa ne M4, pa M3, ki ima dodaten par vrat na boku. Ampak danes ne rabam.
Na testu smo imeli že dve različici 435 iX Drive, eno celo s paketom M Performance in že tisto sta bila prava stroja. Razlika v primerjavi s tem se mi zdi, da sta vseeno manj agresivna, da ta avtomobil kar čaka, da bo znorel. Predvsem pa je razlika tudi v tem, da je pogon tule le na zadnjih dveh kolesih in da je avtomobil dejansko bolj agresiven. Seveda zna tudi pomigati zadkom, ampak če imate vključena vsa pomagala, se to ne bo zgodilo. Eno veliko stopničko više je od omenjenih dveh, da se vidi, kako M oddelek obvlada svoje delo. Za vsaj 84.000 evrov je tole seveda pravi stroj. In če zaključim tako, kot sem začel, všeč mi je dejansko vse, tudi motorne zmogljivosti. Vseeno pa pogrešam zvok atmosferskega 8-valjnika. Kaj čem? Tak sem.